Od leta 2000 do leta 2018 je število primerov, ki so jim zdravniki predpisali zdravljenje z antibiotiki, naraslo za več kot 47%. Od tega se je izkazalo, da je vsaj 20% antibiotikov, ki so jih predpisali, bilo predpisanih brez potrebe. Največja težava tukaj je naraščajoč trend odpornosti proti antibiotikom. Z drugimi besedami, ne primejo več. In to je tudi ena največjih težav sodobnega časa. Tudi v Sloveniji letno zaradi odpornosti bakterij na antibiotična sredstva umre uradno 96 ljudi. Koliko je neuradno, seveda ne vemo. Ampak kje pravzaprav dobimo vse te bakterije, ki povzročajo raznorazne bolezni in nam zaradi tega povzročajo alergije, ki naraščajo, težka bolezenska stanja, akutne viruse in tako naprej? Posod. Doma, na primer, s čistili, o kateri smo že veliko govorili, kaj vse bojo? Klor, amonijak, formaldehid. Vse poglejte, vsa čistila so polna klicajev, polna smrtnih glav in podobno. Ampak na pohištvo pa najbrž ne bi pomislili. Ne samo za okolje, kar pomeni izdelava pohištva, pomeni veliko virov energije, ustvarja odpadke, ampak onesnažuje zrak, ki ga vsakodnevno vdihavamo. Pogosto novo pohištvo vsebuje lepila, formaldehide, topila, težke kovine, strupene kemikalije. In 5 let se pohištvo počasi čisti na ta način, da to prehaja iz hlapeva v zrak, ki ga mi dihamo. Vaši otroci, vaša družina. In ni čudnega, da so mnogi holistični zdravniki opazili, da so najbolj bolni tisti otroci, ki so bili v času, ko so bili še dojenčki, malčki in tako naprej, ko so se družine preselile, naredile novo hišo. Vse v tej hiši je bilo novo in vse v tej hiši je bilo toksično. In te toksine je dojenček, otrok absorbiral. In na koncu težave z alergijami, slab imunski sistem in podobno. Zadeva je zelo povezana. Koliko nas torej zares stane novo pohištvo? Zanimiv podatek je, da 54% ljudi menja pohištvo po 5 do 10 letih. No in postelja, kjer preživimo tretjino življenja, če delujemo trajnostno, nas bo stala nekje med 1500 in 3000 evri. To je realna cifra. Če pa kupimo v eni nizkocenovni trgovini, pa 300 do 500 evrov, mogoče kje najdemo akcijo, pa bo 200 evrov. Ampak postelja, ki jo pa obnovimo, se pravi, zamenjamo mogoče karkoli podobnega, tista masivna postelja, za katero smo dali od 1500 do 3000 evrov, no, obnova nas bo pa stala nekje 200 evrov, ali pa nič, če bomo to počeli sami, pa potrebujemo samo kakšno zadevo. Kje so zdaj rešitve? Da ne bomo samo govorili o tem, kako je vse grozno. Sami si izdelajte čistila, ki jih uporabljate doma. Sami obnovite staro pohištvo. In če želite izvedeti, kako si čistila lahko naredite sami, kako lahko kaj obnovite, najdete ogromno idej na naši platformi na klepetobkavi.si. Različne recepte in podobno. In namesto, da svoje otroke peljete v nakupovalni center, dajte se zabavati s takšnimi stvarmi. To je šola za življenje, to so znanja, ki jim bodo prav prišla. Ne pa samo se vsi vemo, kako gre. Veliko informacij torej najdete na naši spletni strani in med drugim tudi, kako svoje telo razbremeniti toksinov. Kakšnih toksinov? Tistih, ki ste jih vdihavali ves ta čas. Veste, vse zasebne klinike po svetu, ki jih obiskujejo ali zelo bogati ali pa zelo bolni, začnejo zdravljenje na isti princip, ne glede na to, s kakšno diagnozo pacienti pridejo. Prva točka je zmeraj razbremenitev celice, kar pomeni izločanje toksinov, kar pomeni izločanje parazitov, kar dejansko pomeni izločanje vseh teh toksičnih stvari, ksenoestrogenov, ki se v našem telesu obnašajo kot nek hormon, ki nam ga pa v resnici primanjkuje.
preverite, kakšen je program izločanja na klepetobkavi.si. Sicer pa tudi sami vam lahko priporočamo kliniko, kateri tudi sami zaupamo in smo jo že obiskali. To je klinika na Cipru, Neomed se dejansko imenuje. In tudi en krasen članek o tem najdete na spletu, da si preberete kaj več.